No tole najbolj popularna tema v Londonu. Vremenska napoved. Vremenska napoved je megla z dežjem, megla z dežjem. Megla z dežjem, moral bi k tebi, pa sam ne vem, ali naj grem, ali ne. Peš je predaleč, z avtom ne sme, z avtom ne sme, z avtom ne sme. Avtobus čakat, pa se odločil, da grem na štop, da grem na štop, da grem na štop. Pa če bo tudi vesolni potom, če bo vesolni potom, voda bo drla, še bolj grdo je, še bolj grdo, še bolj grdo. Sony